Drage gledalke, cenjeni gledalci, ponovno prisrčen pozdrav. Nov teden, novi recepti, odprte kuhinje, nova kuharica, nova gostja, ponovno sta z mano dve dekleti, kar sem zelo zadovoljen, da se razume. Z nami je Tina Rožmarin, naša kuharica. Dobar dan. Živijo. In naša gostja Maja Kevc. Preden pa bomo začeli, ker vidim, da imamo vse sestavine že pripravljene, pa Maja, prosim, če stopaš do Špele, ker ima nekaj vprašanj zate. In potem se pa vidimo, pa mi da s Tino bova pa vmes razmislila, kaj ti bova dala, kakšno delo ti bova dala, ker bo odgovorno. V redu. Super. Ok, Tina, mi dva pa najprej v bistvu, kaj bova skuhali, oziroma kaj bomo skuhali? Ja, skuhali bomo zrezke v omaki. To je ključna, najboljši del govedine. Skratka, priprava je enostavna. Kaj pa za prilogo? Za prilogo riž. Super. Pa solatka? Pa solatka za na koncu. Super. Na začetku morava kaj narediti? Čebule nimava zarezati, ker ponovati ja, čebule nič ni za zarezati, tako da po moje, če dava riž kuhati. Ja, voda je že poprašena, pa tole zaženjava. Ok, Maja, da ti ne bom preveč časa vzela, ene par hitrih vprašanj. Prvo me zanima, a ti tudi kaj kuhaš? Jaz moram priznati, da bolj redko kuham, zaradi tega, ker mi pač tempo življenja to žal ne dopušča. Tudi priznam, da nisem zelo, kako bi se temu rekla? Iznajdljiva v kuhinji? To tako ali tako. Ampak tudi, da nimam neke ful želje. Sicer si znam neke osnovne stvari pač pripraviti, skuhati pač takrat, ko res ni nikogar doma. Je pa res, da zdaj, ko bom živela tudi na svojem, da bom pa pač morala postati malo bolj vešča tega. No, ti fante verjetno očaraš z glasom, kako pa fant tebe? A te je recimo že kdaj v kuhinji očaral, pa s kakšno jedjo? Moram priznati, da sem vedno imela tako srečo, da sem vedno naletela na fante, ki so zelo dobri kuharji. In tudi Anže je eden izmed teh. Mi pa znam dejansko pripraviti skoraj da vse. Kaj pa recimo taka top jed, ki bi ti jo pripravil? S čim te je najbolj očaral? Ene take azijsko kuhamo, to zelo dobro gre. Drog, tako da te stvari imam jaz tudi zelo rada. Je pa včasih tudi s kakim sadjem kaj naredi, pa mogoče kako čokolado, pa kaki fondi, ne vem, kakve take stvari. Te razvaja? Malo, on mene fejs razvaja. Ok, pa moram te vprašati, a minister Zalar tudi kaj kuha? To pa ne vem, njega bolj redko vidim. Maja, kaj pa recimo, če bi si lahko zbrala eno jed, ki bi jo jedla do konca življenja, kaj bi to bilo? To je zelo težko vprašanje za človeka, kakršna sem jaz. Jaz zelo rada jem in tudi skoraj da ni stvari, ki pač mi ne bi teknile. Drugače pa zelo rada jem zelenjavo, sadje, evo, čokolada je ena izmed stvari. Pravi čokolada, to je to. Brez katere ne gre. Česa pa recimo res ne maraš jesti? Res pa ne maram krvavic. Tudi nisem velik pristaš svinjskega mesa, kakih jeter, cvampov, take stvari v glavnem. Ok, Maja, zdaj pa pač najbolj, da se kar odpraviš nazaj k Tinih pa Lukatu in da dobro skuhate. Veseljem. Z mesom moramo narediti kaj? Ja, meso je treba malo posoliti, malo popaprati, mečkan olja dati gor, pa recimo za ene pol urce pustiti v hladilniku, tako da se vse skupaj mečkan premešajo, te okusi, skratka. V redu sem, to bova itak pustila, da Maja naredi, da ne bo pač počivala. Kaj pa solato? To tudi Maja pustiva, ne? Pa ja, to... V bistvu edina stvar, ki jo treba nož uporabljati, tako da če se poreže, bo ful bolj gledana oddaja. To sem naredila, voda vidim, da že vre. To pomeni, da bi mogla počas Maja prijeti že nazaj. Tako, ja, da nama bo pomagala počas. Evo, kot narečeno. Super. Zdaj, kaj nas čaka? Zdaj moramo dati riž v vodo, kako? Tako, Maja, evo. Riž v vodo. Ja, to je... Pa dajmo. Zelo zapletena veščina, Maja. Najbolj dodati. Koliko damo? Skratka, 2 kozarčka po moje za 4 osebe bo to dovolj. Dajte mi nekaj povedati, glede na to, Maja, od tebi smo že izvedeli, da nisi ravno vešča kuharica.
Sem že povedala, da je to zelo rizično dejanje. Ja, mislim, ampak mislim, da tole ti ne bi smeli delati problemov. Ja, mislim, solata veš kaj je, mislim, za solato. Torej solata. Ne, jaz bom dal meso noter, Maja bo pa treba solato. Dobro. Zdaj to, koliko časa se mora na eni strani? Ja, tako da se fajn zapeče, da mečkan rjavo meso. Prava samo eno vilčko? Najboljš, da pogledaš. A to je v redu? Ne, še malo. Še malo. No, če se da še mečkan nabldati, pol lahko, da se... Kaj pa pride zraven mesa? A bo naravna omaka? Ja, zraven pride naravna omaka s poprom. Zdaj v bistvu meni to ni všeč. Zato, ker sam jaz delam. Imam nekaj kao trep solato. Čakaj, ti si mi dal to delo. Ja, zdaj Maja pet kar solato vpred. V bistvu zdaj jaz komandiram, mislim več kot ti nekaj. Jaz bom malo pogledala, da vidim. Je to v redu? Super. Jaz mislim, da lahko počasi damo ven meso? Na tist krožniček, ki je bil tukaj nekje. Maja? Yes. Nič nekaj boje. Če malo kuhaš, a poješ ali nekaj kuhaš? Jaz pojem vedno, ampak sicer zelo nevedeno, ampak mislim, da kar pri vseh opravilih. Kaj pa ponavadi poješ? Ponavadi kar neke take melodije, ki dejansko niso vzete iz nobenih pesmi. Ja, včasih nastane tudi kakšna avtorska na zelo nenavadnih območjih. Torej v kuhinji, tudi med drugim. Ponavadi pravijo, da... Sicer bolj redko v kuhinji. Pri meni bolj pogosto kot tu še. Ok, zdaj pa jaz predlagam, da Maja prevzame klele krmilo, ker mora nekaj, ne vem, kaj mora ljudje stopiti skozi. Tako, zaždala mečka moke. Upona. Vzela še tole. Koliko pa? Da sproti mečka pomešaš. Dve žličke. Ok, to je to, kaj pa zdaj? To zdaj pa meši. Zdaj pa mešam. Ok, mešam. To da se naredi obroditi. V redu, riž je pripravljen. Maja še daje final touches na omako. Ja, tole zdaj treba dobro še prepražati, da bo tako temno rjavo, da bo fajn ratala omakica. Potem bomo tole še z vodo zalili, mečkam kocke dali noter, mečkam popoprali, zrezke, toliko, da se še recimo 5-10 minut pokuha. Aha, ok. Torej, solato tudi sam damo olje in tole sol kis. Zdaj pa predlagam punci, da, ker smo pač več ali vse naredili, da gremo za mizo pa jesti. Odlično. Gremo. No, evo Maja, dobro sva tole naredili. Odlično, mislim, da bolj po tvoji zaslugi. No. No, pa da vidim. Pa dajmo. Kaj sva naredili. Zrezke narežemo na debelino 1 centimetra. Posolimo in popopramo, po želji dodamo še kakšno začimbo. V ponvi segrejemo olje in popečemo zrezke. Nato jih vzamemo ven in raztopimo malo masla, v katerega nato vmešamo žlico moke. Moko lepo rjavo prepražimo, zalijemo s jušno kocko ali juho, dobro premešamo in damo zrezke nazaj v posodo. Vse skupaj malce pokuhamo, približno 15 minut. Če ne želimo imeti grudic v omaki, le to precedimo skozi cedilo. Riž najprej operemo, speremo in ga preložimo v lonec. Dolijemo še 3 skodelice vode, solimo in zapremo posodo. Kuhamo, dokler se riž ne zmehča, približno 20 minut. Pa dober tek!
Luka! Živa. Jaz sem poslišala, da imaš ti danes rojstni dan. Ja, res ga imam. Res? Ja, a mi bo zapela? Pa si, mislim, da edino spodobi, da ti res zapojem nekaj. Kaj to moram pa odložiti. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Luka. Happy birthday to you. Bravo. Jaz cenim pri tebi, Maja, zato ker si ena izmed redkih slovenskih glasbenic, ki ne poješ na playback. In res je lepo zapela. In najbrž sem eden izmed redkih Slovencev, ki se lahko pohvali, da mu je Maja Kevc zapela za rojstni dan.